Dobar večer. Varčevalni ukrepi so sprejeti, a grožnja v naknadnem zakonodajnem referendumu ostaja. O tem in ostalih aktualnih tematikah bomo nocoj govorili s poslancem opozicijskih socialnih demokratom Jankom Vembrom. Pozdravljeni. Lep pozdrav vam in seveda gledalcem. Poglejte, menite, da policijski sindikati na nek način v tem trenutku izsiljujejo socialni dialog s to pobudo za referendum, ali gre tukaj vendarle za nek zadnji poskus, da se prepreči pravzaprav varčevalne ukrepe, za katere številni mislijo, da temeljno posegajo v osnovne elemente socialne države? Moje mnenje je, da v postopku vodenja socialnega dialoga ni bil dovolj resno obravnavan tudi policijski sindikat in zato je ta težava danes, ko so se odločili za to, da vložijo zahtevo za razpis zakonodajnega referenduma. Namreč sam socialni dialog je potekal na zelo nenavaden način. Na začetku pravzaprav niso bila znana niti izhodišča, niti pripravljen material, na podlagi katerega bi lahko vedeli natančno, za kaj gre. No, pozneje se je ugotovilo, da gre vendarle za zelo obsežen paket zakonov, 45 zakonov, ki so res posegali na najrazličnejša področja, tako da, če je že padla odločitev za tako zahteven postopek, bi potem seveda morali peljati pogajanja z vsemi sindikati, ne pa samo s ciljnimi. Mislim, da je vlada pravzaprav tukaj se preveč zanašala na mogoče neko javno mnenjsko anketo, ki je najbrž v nekem trenutku kazala na to, da pa ta policijski sindikat mogoče pa vendarle ni tako pomemben, ker gre za represivni del izvajanja javnih služb, vendar se je izkazalo, da so sindikati zelo ustrajni in upozarjajo zelo resno tudi na najbolj zelo utemeljene zahteve za izboljšanje položajev policistov. Tako da to je po mojem mnenju pripeljalo do tega, tako da ne gre toliko za izsiljevanje, ampak se mi zdi, da je v nekem trenutku resnično bilo premalo pozornosti namenjeno prav temu področju. Pa se vam zdi primerno, da recimo v referendumu, ki je vendarle neka najbolj neposredna oblika odločanja državljank in državljanov, vedno govorimo skozi vprašanje denarja. Skratka, koliko nas bo stalo to, da bomo lahko odločali pač o nekem konkretnem zakonu? Referendumi so Sloveniji naredili zelo veliko škodo. Že v prejšnjem mandatu, če se spomnimo, so padli najpomembnejši zakoni, ki so bili potrebni za to, da bi uravnotežili javne finance in da bi danes imeli praktično bistveno manj težav. Mislim, da bi bili lahko celo primerljivi nekje z Nemčijo, ampak vendarle to prepričanje, da se nikomor ne sme ničesar vzeti, če lahko tako rečem, oziroma da se ne sme prilagoditi dejanskim razmeram, ko gospodarstvo ustvarja manj, kot je prej, in ko ugotovimo, da nas je pravzaprav več kot včasih, življenjska doba se je podaljšala, je bilo pač potrebno uravnotežiti tudi pokojninsko zakonodajo in takrat je bil načrt tudi pripeljati dodaten denar v proračun skozi odpravo dela na črno. Skratka, predlogi so bili uravnoteženi. Ampak referendum je pokazal, da so mogoče takrat ljudje premalo resno jemali takratno situacijo. In mislim, da se danes bolj zavedajo vsi, da je zadeva veliko bolj resna, in ta referendum seveda lahko povzroči še večje težave. Tako da socialni demokrati nismo stranka, ki bi spodbujali k referendumu, ravno iz izkušenj, ki sem jih prej navedel, in smo tudi stranka, katera je želela ves čas upozoriti na to, da je vendarle potrebno omejiti razpisovanje referenduma. V prvi so tukaj stroški zaradi samega referenduma kot takega. Seveda so pa nekateri zakoni, ki jih nujno potrebujemo za to, da država lahko normalno funkcionira, padli na teh referendumih, to ima pa še dodatne finančne posledice. Tako da je na tem področju razpisovanja referendum resnično potrebno narediti korak naprej, poskušati spremeniti ustavo in poskušati spremeniti seveda potem tudi referendumsko zakonodajo, ki bi ne omogočala razpisovanje za zakone, ki so pomembni za varnost države, za njen stabilen gospodarski in socialni razvoj in seveda za zaščito človekovih pravic. To se mi zdi, da so teme, ker bi morali omejiti.
No, pa vendar le ne, zlato fiskalno pravilo, ki bi verjetno pač preprečilo razpis referenduma za določene zadeve, očitno ne bo zapisano v ustavo. Menite, da gre pri nasprotovanju opozicije tukaj za nekakšno nagajanje vladi, da rečem tako po domače, ali so tukaj neki drugi razlogi za to, da se pač nasprotuje zlatemu fiskalnemu pravilu? Torej, jaz bom danes govoril v imenu socialnih demokratov. Moramo zelo jasno povedati, da je ta postopek za odnos fiskalnega pravila v slovenski pravni red stekel že v naši vladi, torej že v Pahorjevi vladi. Ne nazadnje je tudi v Evropski uniji bil dosežen pakt o stabilnosti, ki je bil pozneje posredovan tudi v naš parlament. In naš parlament ga je praktično sprejel brez glasov proti ali pa z veliko večino. Tako da to fiskalno pravilo je potrebno zaradi tega, da resnično včasih, ko imamo boljšo gospodarsko rast, ko lahko ustvarjamo akumulacijo, moramo to tudi početi. In to smo naredili socialni demokrati, predlagali zaradi tega, ker je ravno vlada pred nami imela gospodarsko rast, vendar je imela zgrešeno ekonomsko politiko. Takrat so zmanjšali davke v gospodarstvu, torej zmanjšali prilive v proračun, povečali plače s plačno reformo in naredili zelo velik razkorak. Tudi davčne olajšave pri gospodarstvu žal niso bile vložene v razvoj, ampak v lastninjenje in danes imamo zadolžene banke, zadolženo gospodarstvo, manjši prihodek v proračun, večji strošek zaradi povečanja plač v javnem sektorju in fiskalno pravilo govori o tem, da bilo katera vlada, ne samo Janševa, tudi Pahorjeva, ali pa neka nova, ki bi prišla, nikoli ne sme početi tako nesmotrnih potez oziroma imeti tako slabe ekonomske politike. Tako da drugi del, ne, ki se je potem nanašal na to, da pa naj bi fiskalno pravilo govorilo tudi o tem, da potem ni mogoč razpis referenduma, je pa ločeno vprašanje. In tudi socialni demokrati smo ves čas in naš predsednik opozarjali na to, da mora predsednik vlade, zdajšnje vlade, zelo jasno povedati, ali gre tudi za vprašanje referenduma ali ne. No in danes smo prišli do točke, da se o referendumu zelo jasno in posebej pogovarjamo. Fiskalno pravilo je torej en del, referendum drugi in tako je tudi prav. Ljudje morajo vedeti, zakaj je fiskalno pravilo in morajo tudi vedeti, zakaj je referendum na neko temo, recimo, ki se nanaša na varnost države in človekove pravice, vendarle ne sme biti predmet referenduma. Tako da strani socialnih demokratov ne gre za nagajanje, ker smo tudi na samem začetku tega mandata povedali, da želimo sodelovati kot državotvorna opozicija, kot državotvorna stranka in zato tudi ne spodbujamo v tem trenutku referendumov, želimo pa jasno izčistiti vsa vprašanja, da vemo, kaj bomo vpisali v ustavo, kakšne posledice bodo za to imele tudi pri ravnanju novih in naslednjih vlad in kaj lahko tudi referendum pove glede teh kar številnih referendumov oziroma zakonodaja pove tudi o referendumih, ki so bili resnično pri nas preštevilni in že kar nekako urodje prejšnje opozicije, ki pa je dejansko rušila z referendumi vse. Poglejte, v Franciji se zdi, da vseeno prihaja nekakšen nov pristop z volitvami k varčevanju, k varčevalnim ukrepom, da skratka to ni edina možna pot za izhod iz krize. Kakšno bi moralo biti nekako varčevanje pri nas, da bi ga recimo vi v SD-ju podprli? Ker vemo, da pač z vsemi temi zadevami, kot so postavljene zdaj, se niste strinjali. Mi smo že pokazali, socialni demokrati smo že v obdobju, ko smo vodili vlado, zadnja tri leta pokazali, kako si predstavljamo unanoteženje javnih financ in kako si predstavljamo tudi fiskalno pravilo. Takrat smo se zadolžili za to, da smo pomagali gospodarstvu, ker je leta 2008 nastopila gospodarska kriza. Zadolžili smo se za to, da smo pomagali gospodarstvu, ohranili delovna mesta in danes lahko mirno rečem, da eno Gorenje, eno najpomembnejših podjetij v Sloveniji, če ne bi bilo teh ukrepov, danes ne bi bilo več najbrž da podjetje, ki bi lahko uspešno delovalo, ampak bi bilo najbrž da pred stečajem. Torej, najeli smo takrat kredite za pomoč gospodarstvu, reševanje delovnih mest, torej zagotavljanje brezposelnosti, za dokapitalizacijo bank, državnih bank in hkrati predlagali potem pa tudi razvojne ukrepe. Razvojni ukrepi pa seveda so bili predvsem o tem, da razbremenimo proračun, ki se je nanašal na zagotavljanje sredstev za pokojnine,
tako da bi več sredstev ostalo za razvoj. Pokojninska reforma bi seveda potem razbremenila proračun. Hkrati smo pa izjemno veliko sredstev namenili v raziskave in razvoj. Preko 80 milijonov evrov je bilo vloženih v centre, v gospodarska središča in odpravili smo tudi, oziroma predlagali smo tudi odpravo dela na črno. Torej, tudi tam, zakaj ne bi raje nekdo delal in dobil zaposlitev za nedoločen čas, ne da dela na črno, in rešimo obe stvari. Torej, zagotavljamo večji prihodek v proračun, večjo možnost za financiranje razvoja in tudi dolgoročnejši tudi socialno varnost, razvoj, tudi. Socialno varnost. Tako da to, kar se je zgodilo v Franciji, smo v Sloveniji že naredili pred 3 leti. Žal pa ponovno upozarjam, je padlo takrat to na referendumu in naše gledanje na to, kako je potrebno ravnati, se ni tukaj nič spremenilo. Mi smo samo želeli s fiskalnim pravilom še enkrat povedati, preprečiti zgrešeno ekonomsko politiko bilo katere vlade in to je bil namen. Fiskalno pravilo pa seveda mora imeti pozneje še vedno te ukrepe, ne? Pokojninska reforma, odpravo dela na črno in tako naprej. To so še vedno ukrepi, ki jih bo Slovenija morala sprejeti, če želimo stvari pripeljati na takšno raven, kot se zdaj recimo tudi poskuša razmišljati s nastopom novega predsednika v Franciji, gospoda Hollandea in res poudarjam, v Sloveniji smo vse to že 3 leta pred tem dogodkom načrtovali in sprejeli v celo v državnem zboru. No, ampak pogledajte, Pahorjeva vlada je vseeno imela v javnosti veliko manjšo podporo, kot jo ima zdaj pri, recimo, do temo ostrejših ukrepih Janševa vlada. Kako si pravzaprav to razlagate? Mi smo prišli na oblast ravno v trenutku, ko je bila zelo velika gospodarska rast, zelo velika blaginja. Potem je potrebno pa kar naenkrat povedati ljudem, ne, da temu ni tako in da je potrebno začeti zmanjševati porabo in da se je potrebno prilagajati gospodarskim težavam in finančnim težavam, ki so nastopile zaradi svetovne krize, ne zaradi krize samo v Sloveniji. In seveda ljudje pravzaprav tega še niso občutili, ker je življenje relativno normalno teklo. Kot sem povedal, smo tudi zagotavljali denar z zadolževanjem za pomoč gospodarstvu in ljudje te krize niso občutili. In so prisluhnili seveda vsem, danes lahko rečem, zlonamernim, ne, razpravam, ki so govorile o tem, da pač ni potrebna pokojninska reforma, da ni potrebno odpraviti delo na črno, da ni potrebno imeti odpraviti malega dela, ne. Skratka, ljudje še niso, bi rekel, prišli do spoznanj, da je resnično tudi v Sloveniji potrebno zmanjšati javno porabo. Tako da ta podpora je seveda bila zaradi tega zelo nizka. Je pa res, da je pa tudi naš predsednik takrat resno vztrajal pri vseh teh reformah in tudi vezal zaupnico vlade na to, ali to uspe ali ne. In ko smo ugotovili, da pač to ne uspe, je seveda prišlo do predčasnih volitev z jasnim zavedanjem, da predloge, ki smo jih posredovali, so nujni za Slovenijo in nismo gledali na stranko, ampak smo gledali za ljudi in za državo. Pravilnost tega se kaže šele v tem obdobju. Zato ljudje, bi rekel, lažje nekako danes dojemajo, da je potrebno imeti bolj uravnotežene javne finance in se prilagajati potrebam, kot je to bilo v našem času. Poglejte, nekateri menijo, da je v času krize še toliko pomembneje, da ima država precej visoko stopnjo prehranske samooskrbe. Vi ste član parlamentarnega odbora za kmetijstvo. Menite, da je v Sloveniji vprašanje prehranske samooskrbe urejeno primerno, ali bi bilo potrebno in seveda, če, kaj bi bilo potrebno narediti v tej smeri? Menimo, da je samo preskrba socialni demokrati preniska v Sloveniji. Zato smo tudi, ker je bil naš minister takrat, ne, kolega Židan, sprejeli ustrezne ukrepe. Sprejeli smo zakon o spodbujanju porabe proizvodov, živilskih proizvodov slovenskega porekla. Prvič smo uspeli povezati tako živilsko predelovalno industrijo, kmete, živilsko predelovalno industrijo in trgovce na način, da je vsak nekaj prispeval za promocijo slovenskih izdelkov. Tako da ta ukrep je bil sprejet. Predlagali smo tudi zakon o kmetijskih zemljiščih, s katerim smo zaščitili najboljša kmetijska zemljišča, ravno zaradi tega, ker smo v Sloveniji enormno količino najboljših kmetijskih zemljišč v zadnjih 20 letih enostavno zapravili, pozidali
In jutri se lahko zgodi, da ne bomo imeli dovolj površin za to, da bomo svojo samo preskrbo tudi udejanjali. Tako da zakon o kmetijskih zemljiščih in zakon o promociji kmetijskih izdelkov sta dva konkretna primera in ukrepa, ki smo jih že predlagali. Ta hip bi se morali tudi izvajati in pričakujemo, da se tudi pri tej vladi ta zakonodaja izvaja v maksimalnem obsegu, kot je bila načrtovana. Kako ocenjujete pomen regionalnih medijev, konkretno recimo predvsem regionalnih televizij? Kako menite, da bi morala država pravzaprav poskrbeti za njihovo nemoteno delovanje? Mediji so zelo resen problem v Sloveniji. Mi smo na to opozarjali že v trenutku, ko se je spreminjala še v prejšnjem velikem mandatu Janševe vlade medijska zakonodaja. In takrat je prišlo do uzakonjena tega, da morajo tudi regionalne televizije pravzaprav plačevati najemnino za omrežje, ki ga uporabljajo za to, da so dostopni gledalcem. In to je bilo zelo slabo. To je dejansko povzročilo zelo velike težave pri regionalnih televizijah predvsem. Tako da je rešitev samo v tem, da se ta zakon spremeni in da se razbremeni regionalnih postaj teh stroškov, kajti v času gospodarske krize je ne nazadnje tudi manjša možnost oglaševanja, manjša možnost trženja. Tako da je tukaj potrebno seveda tudi zakonodajo slediti razvoju regionalnih televizij in ne gre pa brez spremembe zakonodaje tukaj. Vi ste vodja poslanske skupine socialnih demokratov. Kaj menite o tem, da se je predsednik državnega zbora odpovedal varovanju? Je to prava poteza v tem času? Ne, ni prava poteza. Državni zbor je vendarle telo, ki res predstavlja demokracijo v državi in brez državnega zbora resnično ni demokratične ureditve. Predsednik državnega zbora je tudi drugi človek po funkciji v državi, torej če slučajno recimo predsednik republike ne more upravljati svojih nalog zaradi zdravstvenih ali kakršnikoli drugih težav, je vendarle predsednik državnega zbora tisti, ki prevzame te naloge. Tako da to se mi zdi, da je nepremišljena poteza in vendarle moramo se zavedati in spoštovati, da imamo ljudi, ki imajo bistveno večjo odgovornost za vodenje države, kot pa sicer zgleda na prvi pogled. Kako pa ocenjujete varčevalne ukrepe znotraj državnega zbora, skratka nekak oduzem določenih privilegijev poslancev? Menite, da je tukaj pravzaprav smernice, da so prave ali obstaja še precej rezerve? Mislim, da je bilo kar nekaj ukrepov sprejetih na to temo. Jaz tudi lahko povem, ker sem že kar nekaj mandatov v državnem zboru, da smo na začetku vsakega mandata zmanjšali stroške v parlamentu, zmanjševali plače poslancem in tudi v tem mandatu se je to že zgodilo. Mi smo že z enim zakonom predtem zmanjšali plače. Zdaj se pripravlja še en zakon o poslancih, ki bi še nekoliko zmanjšal oziroma sledil prav vsemu temu, kar je bilo usklajeno s socialnimi partnerji. Torej, ne glede na to, da poslanci nimamo svojega sindikata, smo sledili dogovoru sindikati in vlade in prilagodili temu tudi naše stroške. Tisto, kar je vendarle nekako sporno, pa je, da se ta hip razmišlja o tem, da se poseže tudi na protiustaven način v pravice tistih, ki jim je prenehal poslanski mandat. Namreč dejstvo je, da vendarle moramo se zavedati tako, ne samo za poslance, pa tudi za vse ljudi, je pomembno, da je Slovenija pravna država in da vsak čuti svojo pravno varnost. Tako da tukaj je še nekaj vprašanj, ki jih bo potrebno izčistiti. Sicer pa zmanjševanje stroškov prilagajanja, bi rekel, tega nadomestila gre v smer, da je možnost izplačevanja nadomestil po preteku mandata, ko nekdo ni izvoljen, krajša, tako da po novem predlogu bo recimo možno dobiti nadomestilo za 12 mesecev šele po 3 zaporednih mandatih. Če je bil nekdo 3 zaporedne mandate v parlamentu, bo recimo lahko imel nadomestilo 12 mesecev, ostali temu ustrezno manj, oziroma 6 mesecev po enem mandatu in potem pač 3 mesece za vsak mandat dodatna se podaljša to obdobje. Tako da se parlament prilagaja tem varčevalnim ukrepom in mislim, da imamo v primerjavi z drugimi parlamenti
bistveno večji posluh za te razmere, ki so nastale v gospodarstvu, kot pa recimo drugi parlamenti. Koga boste čez nekaj dni volili za predsednika vaše stranke? Boruta Pahorja, Patrika Vlačiča ali Igorja Lukšiča? No, pa še enega kandidata imamo, Zlatko Jenko. To je bil četrti kandidat, ki se je pojavil na predsedstvu. No, poglejte, sem tudi odgovoren v stranki za vodenje kandidacijskega postopka pred samim kongresom, ki bo 2. junija v Kočevju. Tako da bi bilo nekorektno, da kot odgovoren za vodenje kadrovskih postopkov se opredeljujem v tem trenutku. Zagotovo gre pa za zelo pomembno odločitev v stranki, kdo jo bo vodil tudi v prihodnosti, kakšen položaj bo ta stranka potem seveda imela v političnem prostoru in tudi pri prevzemanju odgovornosti za pripravljanje rešitev za vodenje države. Tako da gre po mojem mnenju ta hip za eno izjemno pomembno politično dogajanje, tako znotraj socialnih demokratov, kot tudi zunaj socialnih demokratov, ker ti, če spremljate dogajanje, se mnogi ukvarjajo s tem, kako in kaj se naj bi zgodilo v naši stranki, kar kaže na ne nazadnje zelo velik pomen socialnih demokratov. Spreminja se tudi evropski trend vpliva socialne demokracije, tako da tega se zavedajo seveda tudi mnogi v Sloveniji, tako rekel na levem ali pa na desnem polu in vsak se poskuša boriti za čim večji vpliv in upam, da bo ta izid volitev v Kočevju na kongresu 2. junija pokazal, da smo se odločili prav, da tisti, ki bo prevzel odgovornost, bo seveda prevzel zelo veliko odgovornost, ne samo za nadaljni razvoj stranke, ampak predvsem za nadaljni razvoj države. In dejstvo je, da imamo med kandidati kandidata, ki ima že izkušnje pri vodenju države, imamo 2 kandidata, ki sta bila ministra, no in pač enega kandidata, ki je bil pač član predsedstva in deloval na lokalnem nivoju. Tako da mislim, da bodo članice in člani oziroma delegatke in delegati, ko se bodo o tem odločali, imeli priložnost prisluhniti predstavitvam kandidatom in se seveda potem tudi čim bolj tehno odločiti. A menite, da ima Borut Pahor realne možnosti za to, da postane predsednik države? Če bi se za to odločil? Glede kandidature kolega Boruta Pahorja za predsednika države, moram povedati, da se bomo o tem pogovarjali po kongresu. Torej, do 2. junija se v stranki o tem ne pogovarjamo, se ne pripravljamo na predsedniške volitve. Šele po kongresu seveda bomo začeli te aktivnosti, kajti za nas je zdaj najpomembnejši kongres in dobiti svojega predsednika. No, menili ste, da bo kongres v Kočevju. Vi ste dolgoletni župan bili tega kraja. Kaj po vašem mnenju največja težava, s katero se tankašnja regija sooča in kako bi jo seveda bilo potrebno odpraviti? Gospodarska in finančna kriza je pokazala, kje so največje težave. Največja težava je v tem, ker podjetja niso vlagala v razvoj. Samo Melamin je recimo je družba, ki je vlagala v razvoj in je to krizo relativno, rekel, uspešno prebrodila tudi s pomočjo ukrepov, ki sem jih takrat omenjal, za ohranjanje delovnih mest. Tudi podjetje Intersox je recimo zelo uspešno prebrodilo to krizo, to je proizvodnja nogavic, ki ima trg po vsem svetu. In ima tudi razvoj v Kočevju. Podjetje Kolektor je kot program, ki je v Kočevju, ohranilo ta program in se tudi prilagajalo krizi, bi rekel, za ukinjanjem nekaterih drugih in zmanjšanje proizvodnje na nekaterih drugih lokacijah. Ostala podjetja so pravzaprav resnično prišla v zelo velike težave, ker se je pokazalo, da nimajo lastnih proizvodov, ampak so vezani na nekoga tretjega, recimo na veliko tudi na nemški trg. In seveda zaradi tega so zgubljali naročila. Torej, vlaganje v razvoj, v znanje, v podjetjih, v kadre je tisto, kar je ključnega pomena. Zato smo tudi ustanovili, ko sem bil župan, podjetniški inkubator, z namenom, da se povežemo z univerzami in da omogočimo določene raziskave tudi v Kočevju, ki bi pozneje lahko prišle prav podjetjem pri svojih programih ali pa, če razvijemo nov program na podlagi teh raziskav. Tako da to je ključno. Drugo pa je seveda tudi ta infrastrukturna povezanost. In pač nadaljevati bo potrebno za izgradnjo železnice. Predvideno je bilo, da bi v letu 2012 bila posodobljena proga Grosuplje-Kočevje.
Ta hip so zmanjšali sredstva iz 20 na 2 milijona evrov, tako da se pač tudi v parlamentu ta hip zelo intenzivno pogovarjamo o tem, da ta denar vendarle pride nazaj. Potrebujemo tudi primeren priključek na avtocesto na območju občine Škofljica in tudi tukaj je projekt narejen in upam, da bo Šmarje SAP seveda šel v izvedbo, tako da se ta prostor tudi bistveno bolj odpre, kot je bil odprt infrastrukturno. Naslednja zgodba, ki jo pa vidim, je pa v bistvu izraba lesne mase, ki jo imamo, torej gozd. In tukaj je zelo velika priložnost, kajti vendarle sem v tem obdobju, ko sem bil župan in poslanec, vrnil občini Kočevje blizu 10.000 hektarjev gozdov, tudi veliko nezazidenih stavbnih zemljišč in tudi 500 000 evrov dobiva občina Kočevje iz naslova odškodnine za posekan les v državnih gozdovih. In danes bi pač morali razmišljati o tem, da resnično spodbudimo razvoj lesno-predelovalne industrije v Kočevju in to je ta prihodnost, na katero bo pač potrebno, torej to so rešitve za prihodnost, ki je lahko bistveno boljša, kot zgleda ta hip. Najlepša hvala za ta pojasnila in pa obisk v našem studiu. Hvala tudi vam. Vam, cenjene gledalke in gledalci, pa seveda hvala za pozornost. Bodite z nami spet čez 14 dni, ko se nam bo pridružil poslanec vladne stranke SDS Zvone Lah. Lahko noč.